Spoštovane, spoštovani, pozdrav in dobrodošli pri spremljanju oddaje Detektor. Z nami je zanimiv in atraktiven gost, profesor, filozof, scenarist, režiser in športnik, Korošec z veliko začetnico. Je Prevalčanar, ki je svojo poklicno kariero in tudi politično pot pričel na Ravnah na Koroškem. Kmalu je postal pomembna osebnost in opozoril nase, ter zaradi prizadevnega in uspešnega dela bil poklican na višji državniški nivo, ter prevzel odgovornejše delo, katero lahko opredelimo tudi kot poslanstvo. V slovenski prestolnici je delal kot izvršni sekretar za kulturo, kasneje pa kot svetovalec za kulturo v predsedstvu Socialistične republike Slovenije. Bil je direktor Viba filma, scenarist, režiser in vršil še mnogo drugih pomembnih funkcij. Z nami je Josip Košuta Joc. Lep pozdrav našemu gostu. Prijazno. Joc Košuta nikoli ni pozabil na svoje koroške korenine in kar nekaj svojega umetniškega ustvarjanja kot scenarist in režiser je posvetil Koroški. Po osamosvojitvi je veliko ustvarjal kot scenarist in režiser, sodeloval z Mitjem Rotovnikom, direktorjem Cankarjevega doma in svojo firmo Košuta Pro Studio realiziral več kot 40 dokumentarnih filmov. Na nekatere dokumentarce je še posebej ponosen, med njimi izpostavljamo celovečerni dokumentarec Kako smo gradili Cankarjev dom. Spoštovani gost Josip Košuta, bil ste dijak in tudi kasneje poučeval na gimnaziji Ravne. Pa kako bi zdaj malo iz spominov podoživljate tisto obdobje ali pa kako bi ga opisal? Ja, zanimivo, ne? Torej, jaz sem bil v bistvu v tisti zadnji generaciji, ali pa če lahko rečemo prvi, ki je dvakrat šla v prvi letnik. Jaz sem 4 razrede osnovne šole končal na Prevaljah, potem so pa rekli, da moram v gimnazijo. Takrat je bila gimnazija na Ravnah, to je bila gimnazija doktorja Sušnika, vsi to vemo, a ne? Ki je bila od 1. do 8. razreda. No in jaz sem seveda v tistem letu svojem štartal v prvi letnik, ne? Potem, ko smo šli pa naslednjo šolsko leto je pa to bil že 6. razred, ne. Vmes se je namreč zgodila ta reforma, a ne. No, potem sem pa čez 4 leta, se pravi, 61. spet šel v prvi letnik. To je bila pa pol, bi se reklo, po starem višje gimnazije, a ne, tako da. Ampak vse skozi smo pa hodili v šolo v stavbo gimnazije. Ja. Skratka, rekel, zanimivo prihodno obdobje, ja. Če bi tako rekla, ne. Ja. In, občutki, bi rekel tako po spominu. Ja, krasni, ne. Torej, imeli smo neverjetno življenje na tej gimnaziji oziroma v tem prostoru Ravnske gimnazije, študijska, park, igrišča. No, to je tudi pol seveda pomenilo, da je obvezno treba igrati tudi odbojko. Jaz sem v tistem času še igral pravzaprav pri Korotanu nogomet, ne, in je kar nekaj let trajalo, da sem brcal in igral odbojko. No, do neke točke, potem ko je trener Štefan Filipančič rekel, to pa zdaj več ne gre, ne, zdaj se moš pa odločiti. No in potem jasno odločitev je bila, da je treba igrati odbojko. No, ravno omenjate odbojko, seveda takrat se je na Ravnah igrala odbojka in v bistvu paradna disciplina športna je bila tudi odbojka, skratka, ampak tudi rezultati so bili temu ustrezni, izredno odmevni pa prestižni. Pa če bi to malo še ja, odbojkarski del. No, to je bil čas, ko je Fužinar bil v prvi zvezdni ligi, a ne? Ja. Mi smo pa, ki smo prihajali proti tej prvi ekipi, ki smo jih gledali seveda od avčin s spoštovanjem in vsakokratno nedeljo, to je bil še čas, ko so bile nedeljske tekme ob 10. do poldan, ne, se pravi pred kosilom, pred ižino, a ne, in do ižine so se ponavadi morale končati, a ne. No, mnoge se niso, no, tu je nekaj krasnih spominov, no, ampak hočem reči, mi smo, ki smo prihajali proti tej prvi ekipi, bili tekoče pravzaprav slovenski prvaki mladinski v odbojki.
To je bilo kar rezervirano, tako rekoč za Fužinar. Občasno smo zgubili seveda tudi kako prvenstvo z kakim branikom ali pa s kakim kanalom, ampak v glavnem je bilo to tako. Ja. Tako da, ja. Za Fužinar ste odigral kar, bi rekel, zavidljivo število tekem. Ja, no, takrat sem začel in jaz mislim, da če se sam pohvalim, ne, teh je bilo čez tisoč. Ne. Čez tisoč in ne boš to, v današnjem času je to si težko predstavljati, bom rekel tako zvestobo. A ne? Ja. Tako. No. Ja, sigurno, v današnjem času te so pristopi neka, bi rekel, stalnica in pravila. So tudi prilike za vse drugo, še za kaj drugega, tako da, no, ampak to je bilo tako. Mislim, potrebno je tudi omeniti, da ste bil član državne reprezentance. No, to je pa tako, bi rekel, via facti se zgodi, a ne? Če smo bili tako dobri, ne, v tistem času, potem je pač selekcija tudi šla v tej smeri, da te je tudi to doletelo, a ne. Sem bil na evropskem prvenstvu za mlade reprezentance, bili smo ta naša generacija z Mičem Šteharnikom, Guidom Stresom, pa še kom, a ne, Španžem Tončom, mi smo bili pravzaprav tam čisto v samem jugoslovanskem vrhu, s tem, da je takrat Jugoslavija bila seveda velika sila, da ne rečem velja sila v odbojki. In mi smo bili v tem smislu tudi nekaj nas, potem kandidati za olimpijske igre v Mehiko. Ne? In se spomnim, da sem moral domov, jaz sem končeval prvi letnik fakultete in je bilo treba domov prinesti nek poseben formular, ki sta ga mogla starša podpisati in tudi na dekanatu, na fakulteti so morali podpisati, šlo je za sporočilo iz Beograda, da seveda ta kandidat eno leto in pol ne bo opravljal študijskih obveznosti, ker bo na pripravah državne reprezentance. No, zadeva je pol k sreči ali pa k nesreči padla v vodo, in takrat so šli košarkari naprej, ne, mi smo morali ostati doma. No, pod črto bi pa povedal, da je bilo pol pa tudi komu žal, ker očitno smo bili pa edina reprezentanca, ki je za resen odpor na tem evropskem prvenstvu nudila Rusom, sovjetski, krasnim športnikom, ki so potem bili olimpijski prvaki. No, tako da. Skratka, kar visok nivo odbojke ste igrali. Zanimivo, ja. Tako. Zanimivo. Pa če zdaj rahlo priskočimo iz tega športnega dela na filozofijo. No? Ja. Vi ste tudi filozof, skratka. No, ukvarjam. Ali pa se ukvarjate, no, skratka. Ukvarjal sem se. Ja, tako, kruh sem si služil. Tako, in seveda bi vas normalno vprašal z ozirom na to, kako ocenjujete današnje razmere pa nivo, bi rekel, te filozofske znanosti in koliko se ta filozofska znanost v bistvu tako aktivno vključuje v naša družbena dogajanja, v naše življenje, v naše, bi rekel, v naš vsak dan, bi rekel, na tej nezavedni ravni, če tako rečem. Ja, to je zdaj zelo kompleksno vprašanje. A ne? Jaz nisem najbrž pravi naslov, da bi na to v celoti znal odgovoriti. Kar je pa pomembno, ali meni pomembno, in kar lahko povem, je pa to, da jaz pač tako popularno rečem, v krogu bivših sošolcev, zdaj za sošolce imam pa vse, ki sem jih tudi učil, ne? Da sem pravzaprav vedno na začetku vsakega leta pravzaprav začel s koncem pri predavanjih. A ne? Ta konec je bila pa pravzaprav 11. teza o Feuerbachu. To je znanega Marksovega dela, Feuerbach in konec nemške klasične filozofije. Ta 11. teza namreč govori, da je čas filozofije, ko je bilo zadosti samo vedeti ali se postavljati z vedenjem ali vedeti čim več, premalo. Treba je nekaj narediti. Ta teza govori, da filozofi so svet razlagali, zdaj pa treba nekaj narediti, treba ga je spremeniti. Ne? No in to terja dejanje. Jaz sem se pol skozi v življenju pravzaprav prebijal in manifestiral to, da je treba
narediti kaj, ne, ne samo razlagati, pa pojasnjevati, ampak narediti. No, in ta, bi rekel, svoj pristop ali pogled ali kredo življenjski me je spremljal skozi. Pa bi morda še tule malo se ostavila. Mislim, takrat v tistem obdobju je seveda bil vsaj pri nas marksizem, tista nosilna filozofska znanost. Seveda, z ozir na to, da smo pa sedaj bi malo preskočil v nekih drugačnem družbenem sistemu, kot je bil takrat. So to zdaj, bi rekel, prisotne tudi razna obujanja, te nostalgije, pa poizkusi zopet obuja tole marksistično misel, če se tako vzamem, ampak povsod, kjer se tega na nek način lotijo, to te stvari dokaj neslavno propadejo. Pa kako bi vi to razložili? Ne, gledajte, zdaj, tu je več stvari, ne, več dimenzij. Zdaj, prvo, kar zadeva sam marksizm. Ne. Zdaj, če začnemo spet malo tule na koncu. Ne. Marksizem je mnogo več kot samo ideja. Ne. In marksizem je pa tudi ena od teh, bi rekel, misli ali filozofiji, ki je bila tudi uspešno zlorabljena. In kot filozofija, kot ena najbolj plemenitih ali svetlih misli v zgodovini človeštva, je pravzaprav ona doživela neslaven praktičen konec v tako imenem stalinizmu. A ne, potem se pa ta marksizem enači s stalinizmom, ne, kar je seveda absolutno ne samo slaba popotnica, ampak tudi slab marketing, da ne rečem sodobnimi čudnimi izrazi, ampak je slabo. Se pravi, tisto, kar je najbolj plemenito v tej misli, je zgubljeno. Ne? In je pravzaprav z gulagi in z nekim represivnim aparatom, ki je delal grozodejstva, pravzaprav izenačeno. To ne more biti. To ne more biti. A ne? Zdaj, kakor aktualno je to po krizi 2008-2009, ne, finančni se je spet začelo pospešeno zanimanje tudi na tako imenovanem razvitem zahodu. Ne. Začelo se je zopet razgledovati po Marksu, a ne, po marksizmu. Končno vprašanje otojenosti, vprašanje teze, vprašanje globalizacije. A ne, vsi mislijo, da je globalizacija zdaj neka novejša ali najnovejša pogruntacija ali sintagma ali kako hočemo temu reči. Dejstvo je, da je o globalizaciji govoril že Marx. 1848 imamo mi že nekatere nastavke tega znanega, te znane misli. On je sicer takrat govoril o soodvisnosti narodov, ampak govoril je pa o posledicah, ne, ki so značilne za globalni kapitalizem. Govoril je o tem, kako pravzaprav bogatstvo enih narašča, bi rekel, v popolni asimetriji z uboštvom drugih, ne, in da danes imamo to zajeto v tej znani tezi 5 proti 95 ali 1 proti 99. Ne? Znano namreč, da bi v Ameriki ne bi bogatstvo 5% bilo pravzaprav večje, kot vseh preostalih Amerikancev. Ne? No, zdaj, ta globalni moment je bil že v Marksu. Skrit je pa potem tule še v kategoriji odtujenosti, v kategoriji tako imenovanega praznenja človeka, ne, izpraznjenosti. No, in danes imamo pač pol neko tako situacijo, to pa ni treba biti posebej, bi rekel, ostro gled, a ne, da lahko ugotoviš, da pravzaprav živimo v svetu, kjer, če uporabim to metaforo, kjer je pravzaprav, bom rekel takole, pogreb pomembnejši kot pokojnik,
svatba važnejša od ljubezni, da živimo v enem stanju embalaže, v kulturi embalaže, kjer vsebina ni več pomembna. In zdaj zavedanje tega praznenja, tega navidez paradoksalnega stanja, ko imamo vse polne trgovine in hodimo nenehno in jih imamo vedno več in vedno več, ne? Stvari tudi doma, pa z njimi ne vemo več kaj početi in ob njih nismo srečni, ne? Zgubljamo pa stik s sočlovekom, zgubljamo se v njih podrobnostih, ki jih ne vidimo konca, ne vidimo čez, od obilice gozda, od obilice dreves, nobenega gozda in orientacije ni več. Je pa to seveda ciljno tako narejeno, namreč, da zaradi množice vseh teh stvari ljudje izgubljajo svojo ljudsko dimenzijo. Pa če bi vas tule malo, bi rekel neko podprašanje, če vas povzamem, lahko potem iz tega rečemo, napravimo izpeljanko, da so se te žlahtne socialistične misli lotili tisti, ki v bistvu v svojih družbenih odnosih še niso bili pripravljeni za to in so jo potem, bi rekel, zaradi svojega angažiranja tudi popačili in jo naredili v bistvu za tisto, ki ne bodi ga treba. Pa še nekaj, ali zdaj v bistvu v tem trenutku ta razviti kapitalizem postaja v bistvu antipod samega sebe in prihaja v tisto obdobje, ko se pričenja neko samo izpraševanje o vrednotah, kaj pravzaprav, da je koliko je to potrošništvo nas lahko usrečuje ali ne? Ali je tu lahko ta izpeljanka? Glejte, tu zdaj jaz ne bi bil optimist, ne morem biti optimist. Ne? Moč kapitala je tolikšna in brezobzirnost kapitala je tolikšna, da je to težko. Zdaj, kaki ljudje za tem stojijo? A ne? To, da Bill Gates toliko in toliko milijard svojih nameni za raziskave v zvezi z takimi in drugimi rakastimi boleznimi, a ne? To, da on drugi najbolj bogati Bezos ali je pa ta prvi, ne vem kjer, nameni toliko in toliko milijard za to, da bojo odkrivali seveda, kako zdraviti levkemijo in tako naprej. To so, bi rekel, sicer novice za rumeni tisk na prvo stran, a ne? Ampak govorijo pa nedvoumno o tem, da tu še ni prišlo do kakega drugega premika v tej smeri, da bi šlo za sistematično, recimo, pomoč Afriki. Ne? Tule smo tudi mi ujeti. A ne? Če danes pogledamo, kako je z našo osamosvojitvijo, a ne? Kako smo mi šli v ta projekt plebiscitarno, ne? In kaj smo zdaj od tega dobili, ne? In kaj od tega imamo. Zdaj je treba biti seveda pošten. Upanje umre zadnje. A ne? Upanje se je pa zdaj hudo dvignilo in močno dvignilo s Šarcem. A ne? Tu imamo zdaj znan obrnjen moment, da vlada, ki je bila izvoljena, po Šarcu prvič ni izgubila glasov in zaupanja, ampak je to zaupanje močno dvignila. Hočem nekaj drugega povedati. Osamosvojitev se ni dogajala in se ni razvijala v tisti smeri, za katero so ljudje mislili, ko so plebiscitarno za njo glasovali. A ne? Samo tule, pri tej ravno osamosvojitvi, no, ko se je zdaj izpostavil, je stvar vendar bila na nek način, bi rekel, postavljena za nek nujni prihod. Mi smo imeli družbeno lastnino, smo imeli v bistvu samoupravljanje in ko smo prihajali v neko, bi rekel, kapitalistično družbo,
ne vem, poznam neke tiste vodilne politike iz tistega časa, nimamo kapitalistov, jih bomo pa naredili, pa smo potem naredili tisto denacionalizacijo, pa še kaj in tako naprej. Skratka, zadeva ni tako enoznačna. Mislim, ne. Ta prihod je ne mislim, skoraj ne, apsolutno. Sploh ni enoznačna. Sploh ni. Samo zdaj govorim jaz o neki drugi stvari, a ne? Govorim o stvari namreč, da tisto, na čemer je najna generacija ali naša generacija živela, a ne? To je imelo za substanco NOB. Stalni poskusi so še zmeraj. NOB revidirati, NOB dezavirati, NOB-ju vzeti tisto, čemur jaz pravim, ampak to je lahko zdaj čisto moje osebno, ampak tudi ni čisto moje osebno mnenje, to je bil najbolj svetel trenutek v naši slovenski narodovi zgodovini. Zdaj, da to ni v redu, da poskusi, da se to na vse mogoče načine, bi rekel, minimizira, zmanjša in da se predvsem poslušamo nenehno samo o pobojih, ki so se zgodili potem, da se razumemo, to so kriminalna dejanja, ampak so se zgodila potem. To ne gre pod isto streho z NOB-jem, ki je vendarle bilo najbolj svetlo, kar je bilo mogoče. Zdaj, to je to. O tem jaz govorim. Tu je popuščanje vrednote. Prej ste me vprašali o teh vrednotah. Teh vrednot ni. A ne? Postaviti se zase ni vrednota očitno. A ne? Tu pade Levstik, a ne, ki je v Tugomerju svojem zapisal, ne kar mož mora, kar mož more je storiti dolžan. A ne. Pa on ni poznal Marksovih 11. teze o Feuerbachu. Ja. So samo razlagali, zdaj je treba pa nekaj narediti. Ni. Krpan je pisal na ta način. A ne. Nekaj je treba narediti, bilo tam na Dunaju. Narediti. Ne priti tam pa ugotoviti, krasno se razumemo, naše sodelovanje in razumevanje je odlično in tako naprej. Hočem reči te stvari, a ne? Tu je zadeva padla. In oprostite, da še z nečim uskočim. Prva lastovka, ki je meni spet dvignila, ali bi rekel, prinesla malo pomladi v to razumevanje oziroma v ta moja nova pričakovanja, v tej moji zadnji tretjini življenja, je bila izjava zunanjega ministra Rjavca, ko je enkrat v odmevih Rosviti pesek, ne, odgovoril na tisto vprašanje. To je bilo, če se prav spomnim, v Mariboru na Melju so odpirali muzej ruskim jetnikom, ki so jih v drugi vojni tam Nemci imeli in seveda tudi toliko in toliko jih je tam pomrlo in jih ubili. Ne? In šlo je za to, da je ameriška ambasada reagirala na ta obisk Lavrova negativno. In gospa Rosvita Pesek, ne, je vprašala po zvezi, ne? Ker gospod minister Arjavc je bil pa v Bruslju. Oprostite, gospod zunanji, ampak vi pa niste bili v Mariboru, vaš kolega Lavrov je pa prišel, kako je to mogoče. In vam moram tudi povedati, če zdaj prosto to povzamem, da pogledajte, na ameriški ambasadi tukaj pa niso zadovoljni. In takrat sem prvič čul enega slovenskega zunanjega ministra, ki je stal na svojih čvrstih nogah in ki je govoril slovensko pokončno. Rekel je. Zdaj pa ostalo mi je hudo v spominu, ker Rjavc podrezuje. Ne? Gospa Rosvita, je rekel nazaj, danes je sreda, jaz sem v petek v Rimu in bom vprašal Kerryja, ker je bil takrat zunanji minister ameriški, bom vprašal Kerryja, kaj ima on proti temu, da je danes Lavrov v Mariboru? Pa se čujema. No, skratka,
tudi to je postavce na svoje stališče, na svoje, bi rekel, ja. Ponosno, da smo tudi, bi rekel, vsaj na neki ravni lahko avtonomni. Absolutno. Pa, da ne bi mi dva zdaj preveč na tem filozofskem delu, ker bi lahko tu zaključal celo vdajo, ker je ja, toliko ja, ja. Tem in aktualnosti in seveda to je neizčrpna tema. Bi jaz prišel, da iz tega sklopa, ki smo ga zdaj na nek način obdelali, na tale vaš drugi del, ki bi tako vzel, vi ste v nadaljevanju, kot sem vas že prej uvodoma predstavil, napravil eno pomembno kulturno-politično kariero. Kot rečeno, bil ste opažen tule in so vas tako rekoč upoklicali ali poklicali službovati v Ljubljano. Tako rekoč je res. Ja. Ja. In pa če bi morda še tule zdaj malo, bi rekel, kaj je bil razlog, da ste takrat tako eksponentno izstopali? No. Takrat pisalo se je 79. leto. Takrat smo mi zaključevali ta naš ambiciozen projekt Voranca. S Vorancem. Se bojo nekateri spomnili, takrat je bila zgrajena Vorančeva bajta, dostopi do Voranc, spomenik Batičev in tak naprej. To je bilo leto, ko smo mi v kulturni skupnosti takratni ravne na Koroškem, a ne? Jaz sem tudi bil tam, bil je še seveda profesor Madavšič, bil je še Bine Bevc in seveda Ata, kot smo mu rekli, doktor Sušnik, ne? In ena od prednostnih nalog kulturne skupnosti je bilo, da rehabilitiramo Brežihovega Voranca v vsakem pogledu. No in tako se je tudi pol to zgodilo. 79. leto je bilo tudi leto, ko je bilo v Havani srečanje neuvrščenih. No, to omenjam zato, ker bi na to srečanje na Preškem vrhu moral priti tudi in je že bilo čisto blizu, tako rekoč potrjeno, da prije tudi Tito, predsednik Tito, a ne? Kot star, najožji sodelavc Voranca v nekem času, ne, pariškem obdobju. In, no, če skrajšam, torej, to se ni moglo zgoditi, ker so se zadeve v Havani zakomplicirale, Castro je hotel neuvrščene malo odpelati, potem se ta scenarij ni zgodil. No, ampak hočem reči, ta dogodek je bil nad vse uspešen, mi smo tu uspeli narediti, kar smo si zastavili, no in potem posledica tega je bila, da so mene pravzaprav, kot se reče, upoklicali v Ljubljano. Dobil sem takrat pismo oziroma poklic od Lidije Šentjurc in tako naprej poklic, tudi telefonski in tako sem moral pač, dobro, sem šel, ne. No, to je bil v bistvu... Ja, to je bil uvod v to, da sem potem začel to, kar ste prej tako uvodoma lepo rekli, neko kulturno-politično kariero, ki se je začela z tem, da sem bil najprej na kulturni skupnosti Slovenije tajnik, tam dobil, reševal Dražoško bitko in Cankarjev dom, Dražoško bitko ne, uspešno, Cankarjev dom bolj uspešno, otod pol tudi sodelovanje z Rotovnikom. Potem je šlo pa to naprej, postal še izvršen sekretar za kulturo v Centralnem komiteju Zveze komunistov Slovenije, na kar sem posebej ponosen. V tisto je bil čas, ko so mnogi kulturniki, ki takrat to niso verjeli, rekli, no ampak mater, to gnarja, ko smo imeli pa takrat, pa nismo imeli v kulturi še, a ne, fajn. No, to se mi še zdaj fajn zdi. Zdaj, to je kar naprej aktualno, a ne? No, stvari so potem šle naprej, to je bil čas skupnih jeder, starejši se bojo to spomnili, to je bil poskus centralizacije, ki je potem z 90-ih dobil svojo zaključno podobo z Miloševičevim veliko srbstvom, a ne? Tu je bil čas pol... 86. To je bil čas, krasen čas, še ko smo Zdravljico spravili kot našo novo himno,
povezano z dogodkom 400-letnice Trubarja na Rašici. Prišel je Sinan Hasani, predsednik predsedstva takrat Jugoslavije, in takrat se je prvič zgodilo, da je na takem dogodku pravzaprav bila zapeta zdravljica, in mi, ko smo bili pravzaprav ti enfant terribli in v četrti vrsti, doktor Kmecl, Jože Humer, jaz pa še enih par, smo stali in potem so morali vstati tudi vsi ostali in pa tudi prva vrsta z Sinanom Hasanijem in vsem našim vrhom političnim. Zaprepaščeni bila mala prijazna diverzija. No, od takrat naprej, no, to so, no, potem sem bil seveda, smo počeli še marsikaj. Ne več se je pa pol zgodilo, ko sem bil svetovalec v predsedstvu pri Janezu Stanovniku. Tam je pa bilo vse sorte. Ne? Tam je, to je pa posebno. Če bi vas tu umešal nekaj vprašal, mislim, vi ste bil tako rekoč minister za kulturo, no, če bi tako rekel. Vloga, ampak seveda poimenovano je bilo izvršni sekretar. Pa kako je ta, bi rekel, kulturno sodelovanje, če bi tako vzel, na tem tako imenovanem zveznem nivoju funkcioniralo? Koliko je bilo to povezano? Koliko je bilo to sodelovanje? Mislite v Jugoslaviji? V Jugoslaviji, ja, zveznem. Ja. No, to je pa eno, tudi eno zelo zanimivo poglavje, ker moramo vedeti, da v tistem času Jugoslavija ni imela, bi rekel, zveznih organov za izobraževanje, za kulturo, za znanost. In kar je bilo teh, bi rekel, obveznosti, ki jih je Jugoslavija imela navzven, ne, je bilo treba pravzaprav skoordinirati med republikami in pokrajinami. In se pravi, da vsaka republika in pokrajina je bila avtonomna, kar zadeva ta tri področja, kar je zelo pomembno. To je bilo po ustavi, ne? Tisto danes, to ustavo, ki jo je Edvard Kardelj tako zastavil, eni še danes pluvajo po njej, pa mi najbrž ne vejo, kaj počnejo, a ne? Za tisti čas. No, v glavnem, glejte, tu se je pol odvijalo marsikaj, iz tega naslova se je pol zgodilo, to je imelo nekaj hujših posledic, če lahko tako rečem, tudi za moje delo, a ne? Ker sem jaz pol v vlogi tega svetovalca pravzaprav imel to funkcijo, da sem to koordinacijo v Sloveniji opravljal in vodil delegacije dol, kamor je bilo pač treba, kjer smo pač to koordinirali te 4 leta. Enkrat vem, da smo hodili eno leto v Srbijo, eno leto je bilo to v Makedoniji, pa v Skopju, no, kakor pač. V glavnem, zgodilo se je pa to potem tako, da iz tega naslova se je pol zgodilo tudi, da smo v Ljubljano dobili ta Ming in Qing, to veliko razstavo dinastije Ming in Qing. Potem 150 let fotografije na Slovenskem se je tu rodila ta ideja, no in še nekaj teh stvari, ne. Skratka, zaključenih ali realiziranih kar nekaj uspešnih projektov. Ja, vsekakor, to je bilo zelo, zelo, bi rekel, bogato obdobje. No, in tu ima pa pol tudi svoje nadaljevanje. Jaz sem bil v tistem času pol neuradno, neformalno, nek jugoslovanski minister za film in televizijo. Tu je tudi ena zelo pomembna moja izkušnja, nekako je bila Jugoslavija, seveda pa tudi Slovenija, spoštovana zunaj v tistem času. A ne? 1988 je bilo leto filma in televizije, evropsko leto filma in televizije. Takratna Evropska skupnost je imela ta program, da je vsako leto pravzaprav določeni tematiki ali področju namenila posebno pozornost. No, in na teh naših srečanjih je redno bila tudi gospa Simone Weil. Ona je bila takrat predsednica Evropskega parlamenta. A ne? No, in zgodilo se je to, da smo mi kot Jugoslavija bili, če skrajšam vse skup, ne, pa da se spet malo pohvalim, zelo, kot bi ste rekli, koroško, grvzeti. Namreč, to evropsko leto filma in televizije je hotelo biti odgovor Ameriki, zaradi njenega imperializma, kot je bilo uradno povedano,
ameriški imperializem na področju filma in televizije. To bi rekel, ta amerikanizacija teh dveh medijev je bila tako rekoč skoraj že popolna. In zdaj Evropa je čutila se v to ujeto in je iskala poti ven. In zato smo mi, razumite me prav, Jugoslavija ni bila članica nobenega EGS-a, nobene evropske skupnosti. Mi smo bili povabljeni in priključeni. In naenkrat smo tam igrali glavno vlogo. Zakaj? Gospa je utemeljila, da to zato, ker med drugim smo Jugoslovani takrat pobrali zapored 5 ali 6 Grand Prix-ev, se pravi najvišjih nagrad na največjih filmskih festivalih, začenši tisto v Cannesu 83, ko je Kusturica dobil prvo nagrado, mislim, Zlato palmo za Očeta na službeni poti. Končalo se je pa, mislim, da ravno 88 ali 87, kjer je dobil Grand Prix na festivalu v Mannheimu letošnji, zdajšnji, zdaj bo dobil Prešernovo nagrado Robert Dorin. A ne? No, tako da to je bilo eno krasno obdobje in on potem iz tega naslova je bilo treba pol tudi organizirati eno srečanje vseh teh v Jugoslaviji. No, lejte. No, če bi tako vzel, tu se je vse dogajalo v bistvu tako rekoč v izteku skupne, te naše skupne bivše države. Tako. In seveda bi vas pa sedaj vprašal, seveda ta prihod, ki se je potem zgodil ob razpadu bivše države, kako ste vi to osebno doživel? Bil ste vpet v nek, kot se temu reče, v nek sistem ali pa saj poistovetili ste vas, so vas in pa bi morda tule malo kaj predstavil. Ja, tule sem pa jaz že v funkciji, bi rekel, direktorja Viba filma, a ne? V slepo pego je odmaknjeno dejstvo, slepo pego slovenske zavesti in tudi slovenske filmske zavesti, tako rekoč, je odmaknjeno dejstvo, da smo mi s filmom Umetni raj, Vibe filma, ne, Karpa godine, bili v Cannesu 1990. Bili smo tam posebna atrakcija. Posebna atrakcija in se pravi, ta Umetni raj je bil v takoj manj, ni bil tekmovalni seveda kategoriji, ampak v kategoriji Prix d'honneur, se pravi nagrada časti. Tu smo mi bili ex equo, z ramo ob rami, imeli smo omizje v najhotelu v Cannesu, na Rivieri, v najhotelu. To omizje so pa sestavljali stalno Akiro Kurosawa, Federico Fellini, Jean-Luc Godard in še nekaj teh ljudi, pa Karpo, pa tudi jaz, a ne? Šale. Ne, ni šala, smrtno resno je. Film je bil potem povabljen in tu je začetek odgovora, film je bil potem povabljen na 25 festivalov po svetu. Da je bil to dober film, so povedali Japonci, ki so neke vrste merilo v tem dogajanju. Namreč Očeta na službeni poti so kupili za $50,000 distribucije po japonski, našega pa za 95. Ne? Je bil dober film. Ne? Vendar film ni smel jeti na noben festival. Na noben festival. Tudi ne vem, ali so ga sploh distribuirali na japonsko, ne vem, naši, če so ga podali potem, ker je bilo treba filmsko produkcijo ukiniti. In tu je odigral glavno vlogo rablja, lahko kar tako rečem, minister Capuder. Minister Capuder. Z takratnim ministrom za kulturo, Vladom Kavčičem sva prišla takrat iz Cannesa sem z pismom o nameri
vložka 4,5 milijone dolarjev takrat, mi bi to namenili v piranski studio in v studio, ki ga je bilo treba narediti, ker so prejšnji studiji bili v cirkvi svetega Jožefa, tudi tam na takrat Zrinskega, ne? Zdaj je to papeža, ulica. No in tako se je zgodilo, da seveda to ni smelo biti. Ni smelo biti pa zato, no, pustimo, zdaj, to je zelo boleče, da so vrhovne korifeje takrat evropskega filma na čelu z Norberjem Sadajem, ki je bil med drugim znan kot oče Catherine Deneuve in Michela Piccolija in je dobil med drugim 7 ali 8 zlatih palm, to zdaj ni važno. Bili so tu in 3 tedne so čakali na sprejem pri ministru za kulturo. Ni bilo tega sprejema. Prišel je 6-krat, naj bom malo bolj glasen, to je malo moja velika bolečina, 5-krat smo bili pri podpredsedniku vlade Menzingerju takrat, ni mogel nič. Zakaj ne? Ker je guverner banke, ki je z nami bil takrat, Paribas, Bank Continental Luxembourg, Monsieur Molko, rekel preprosto tako, veste kaj, gospod Menzinger, minister, tukaj pri vas ni, predsednik vlade pri vas ni gospod Peterle, ampak je gospod Capuder, on vleče vse niti. No, do tega pol ni prišlo, ni moglo priti še zaradi neke druge, še bolj žalostne zgodbe. Prej sem vas tudi najavil pa predstavil, da ste za svojo firmo posnel v sodelovanju seveda z Cankarjevem domu tudi več kot 40. Ne, to ni bilo v sodelovanju s Cankarjevim domom. Film o Cankarju, kako smo gradili Cankarjev dom, smo naredili skupaj, ampak to je bilo tudi vse. To je bilo vse, ampak generalno več kot 40 filmov smo pa naredili. Ampak ja. Izpostavili ste pa ravno tega, kako smo gradili Cankarjev dom. Tisto, na kar sem pa seveda dodatno pozoren, ponosen, pa ni samo, kako smo gradili Cankarjev dom, tudi je še nekaj drugih hudih podvigov. A ne? Eno tako je, so recimo Libeliče vas na meji, en dokumentarc, upam, da ga bomo zdaj spet lahko kda, mogoče na vaši televiziji zavrteli. Ne? Potem je tu seveda posebej ta zadnjs, na katerega sem seveda bil tudi in sem čustveno vezan, to je Svetneči. A ne? To je pravzaprav moje slovo od Mitje Šipka, ki je pravzaprav to svojo predstavo odigral več kot 1200-krat in mi smo ga glih še ujeli, da je še pri polni moči na strojni to odigral. A ne? To, zdaj, v mesih je bilo pa, so bili pa tudi taki, recimo, za Gorenje, neke vrste propagandni film, 13 minut v 16 jezikih. To je bil tudi podvig posebne vrste. No, in še ena stvar mogoče, ker je zelo aktualna. Mi smo takrat naredili tudi prvi kitajski film v kitajščini v Sloveniji. To je bilo pa za potrebe tudi velenskega SOTH-a, ko so oni šli na Kitajsko. Kitajska se je takrat odpirala in so seveda s svojim programom zelene tehnologije bili tam še kako aktualni. Zelo uspešno. Skratka, svetovljansko, zelo široko, skratka. Sedaj iz tega obdobja, kot rečemo, pravite, ste Korošč, vedno ste bil in boste seveda. In tako. In seveda, jasno, da spremljate to dogajanje. Tretja os. Ja, pa bi rečemo, dva momenta želim izpostaviti. Enkrat ta demografski trend, ki ni neki, bi rekel, obetajoča zgodba. Drugo je pa to prizadevanje za tako imenovano tretjo razvojno os. Pa kako vi to vidite zdaj? Prvič, ste iz neke distance to spremljali, bi rekel fizično, ampak živel pa verjetno tudi s to problematiko. Pa kako bi zdaj tole, bi rekel, demografski tale problem videl, je razrešljiv, pa
kakšni so obeti za ta veliko del? Glejte, če povežemo oba dva ta vprašanja. Ja. Glejte, tule bom zdaj malo, poreden, ja. Ne, če lahko tako rečem. In bom naredil dva preskoka. Prej ste me vprašali v zvezi z osamosvojitvijo in z našim stanjem, kako je šlo od 91. Naprej nam. Pa sem si dovolil reči, da slabo. Da slabo. Da zdaj do, še enkrat povdarjam, do vlade predsednika Šarca, ne, nisem imel kakega večjega upanja. A ne. Zdaj mi to upanje raste. To moram še enkrat povdariti. Zdaj, ko se pa vrnemo nazaj, ne, je pa pravzaprav, zakaj mi sem na Koroško nismo mogli dobiti že cesto? Široko cesto. Jaz se zdaj, ne brsim pa tudi pravi, a ne, vozim v Ljubljano in iz Ljubljane že več kot 50 let. Več kot 50 let. Huda luknja postaja res huda. Res huda. Zdaj, tisto, kar bi hotel reči, ali je ta država potem po osamosvojitvi imela posluh za ostale dele, je retorično vprašanje. Ni jih imela, če še zdaj nimamo ceste. Če jih še zdaj nimamo. Dva kraja, dva konca Slovenije, ki sta pravzaprav slovenščino celo, kot bi pesnik rekel, določala, ne? Zdaj treba iti malo nazaj čitati, a ne? Kaj je Zupančič rekel za Korotan, ki je zibelka slovenske kulture? Malo to pogledati, ne? Da pol bolje razumemo Franca Sušnika s temi s njegovimi vsemi napori, ne? In potem Bela krajina, ki je bila pred koncem pravzaprav druge svetovne našega NOB-ja, tudi zibelka, a ne, odkoder so odkoder je pol 14. Šla osvobajati, da ne rečem, ostali del Slovenije. Ta dva sta zdaj morala ostati zadej, zato ker sta v nekem drugem času bila pokončna in sta bila zdaj kaznovana in sta skozi kaznovana. Zato pokončnost. Tule se zdaj vračam v to, da je ta naša osamosvojitev bila pokritje za nekaj drugega. Boli me posebej, ne vem zdaj, če smo že zračunali. Zelo aktualna je trgovina z orožjem. Spomenka Hribar nekje pravi, da je trgovina z orožjem afera mati vseh afer. Tam se je začelo. Z njo smo obremenjeni očitno in z Janšo tudi. Smo obremenjeni. Smo neke vrste talci njegovi. In zdaj, kaj se dogaja? Dogaja se, da mi cesto ne moramo dobiti na Koroško, ker ni denarja. Zdaj pa sami premišljajte, a ne? Sami premišljajmo. Vojna za Slovenijo je trajala 10 dni, da smo se osamosvojili. Trgovina z orožjem je trajala najmanj 5 let. Dobro, pri Patriji ni bilo nič narobe, so rekli. Ono je bilo pa 5 let. Tu je treba našo osamosvojitev še premisliti, pa še raziskati, pa še do nje se opredeliti. Zato pravim, ker za neke pomembne stvari ni bilo denarja. In so bile, bi rekel, tu so bile izdane politične kazni, da ne rečem, ne, ki jih mi plačamo tako, da zdaj še 20 let po osamosvojitvi ne moramo imeti ceste. No, samo to bi morda uskočil rahlo. Ja. Ampak, rekel, to je tisto petletno obdobje, na katerega zdaj upozarjate. Ampak vmes smo imeli mi vlade, dr. Janeza Drnovška, pa ne vem kaj, se liberalne vlade, tako imenovane. Ampak te decentralizacije nihče ni, bi rekel, izvedel. Hvala, krasno, ja. Hvala za to vprašanje. Ja. Še en drug podatek, ne, ki pa nas direktno zadeva. Od 90 do 95, ali do 96, ali do 97,
tu smo mi tudi zelo tangirani. Smo izgubili v Sloveniji več kot 90 tisoč delovnih mest samo v območju kovinske in elektroindustrije. Več kot 60 velikih podjetij je šlo v maloro. Po principu tako imane prihvatizacije. A ne? Kje je zdaj tu skrb za ljudi? Kje je zdaj tu skrb za narod? Drnovšek je bil tudi predsednik. A ne? Če je prvih 8 let moral Kučan početi, da se je zadeva malo stabilizirala, bi on lahko naprej pelil kako drugače. Ampak ni treba biti slep, samo je treba z odprtimi očmi gledati, ampak videti. Ne gledati, pa ne videti. Nekatere stvari so tu nenehno pometene pod preprogo. Ne? Ni treba biti za to seveda zelo, zelo, kaj se vem, študiozen, ampak samo vztrajno slediti nekatere stvari in dobimo odgovor. Razprodaja je bila, ne da gradimo. Zdaj, mi na Ravnah smo očitno imeli srečo, da so ravnsko železarno kupili Rusi. Ne vem. Vse tako kaže. No, tako. Do zdaj, čeprav spet zdaj ugotavljamo, da plače so slabe, neustrezne, rezultati so taki, to s tem pravdajo se, da je to zaradi tega, ker je svetovno dogajanje zdaj pač tako nestabilno, bi rekel. Ampak do zdaj smo jo odnesli sorazmerno dobro, a ne? Zdaj pa, če pa pogledamo Maribor, kaj se je z njim zgodilo? Živa katastrofa je bila in je še, a ne? Zagovornik in tudi podpornik, aktivno podpirate tole, bi rekel, prizadevanje za čimprejšnjo izgradnjo tako imenovane te cestne povezave, nujno, ki je ena izmed tistih nujnih zadev, ja, da se ta bi rekel, naš prostor sprosti, zaživi, naredimo tisto nujno pritočnost, ki vemo, brez infrastrukture si pač odrezan. Skratka, prej ste tudi omenil, da ste zdaj v tem trenutku postal rahel optimist ali pa optimist oziroma na to sestavo vlade. Ja. Pa z oziroma na to, da smo predelali tudi kritično vsa ta obdobja, bi jaz s tem optimizmom počasi strnil najem pogovor. Fino. Še enkrat bi rekel, spoštovani Josip Košuta, Joc, hvala, da ste se odzvali našemu povabilu in za sodelovanje v oddaji in vse dobro vam želim. Hvala vam tudi za povabilo. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in nasvidenje.